Živjo, ime mi je Tjaša Kiselev in sem gimnastičarka. Vabim te na izziv Gimnastične zveze Slovenije Prehodimo Slovenijo po rokah. In kako lahko sodeluješ? Čisto preprosto. Prehodi nekaj metrov po rokah, če pa je to pretežko, te nekdo drži in pokaže, da sem okolnica. Ko si prehodil svoje metre, jih ne pozabi napisati na spletno stran Gimnastične zveze Slovenije. Tam se bo namreč zbirali vsi metri otrok iz cele Slovenije, še posebej iz vrtcev in prve triade osnovne šole. Najboljši bojo nagrajeni. In pa ne pozabi, ko hodiš po rokah, delaj to varno. Nihče si ne želi pobuškanih nog in razbitih ključi. Predvsem pa se zabavaj. Čau!